Marco. Pozivam vse mlade, da se zame svojo usodo v svoje roke in gre na volitve in svoje mišljenje daje. Jaz pa ne samo mlade, da pozivam, da pridejo na volitve vse občane, zato, ker zdaj odločajo o zelo velikih stvarnih stvareh, ki se bojo naprej dogajale, da bojo imeli potem tudi lahko vzrok, zakaj je tako. Hvala lepa in veliko zdravja želimo. Hvala, vsega skupaj.